Obiskov otrok in mladostnikov smo v sinagogi Maribor vselej veseli. Želimo pa, da je tudi zanje obisk naše sinagoge seveda prijetna izkušnja, zato ob zaključku pedagoških programov običajno pripravimo tudi ustvarjalnico, saj jih na ta način aktivno vključimo v izvedbo samega programa. V eni od naših ustvarjalnic se otroci naučijo zapisati besedo šalom v hebrejščini. Šalom, ali v prevodu mir, je judovski pozdrav, ki si ga Judje zaželijo ob prihodu in tudi ob odhodu. Šalom se v hebrejščini zapiše s črkami šin, lamed, vav in mem. Hebrejščina je pisava, ki se piše in bere z desne proti levi, zato se tudi besedo šalom napiše na ta način. Najprej torej zapišemo črko šin, sledi črka lamed, vav in na koncu še črka mem. Mem spada med 5 črk v hebrejski abecedi, ki ima 2 obliki oziroma se da zapisati na 2 načina, odvisno od tega, na katerem mestu v besedu črka stoji. Ker v besedi šalom črka mem stoji na koncu, jo zapišemo v njeni tako imenovani sofit obliki. No, ko se zapisovanja besede šalom učimo z osnovnošolci, ki obiščejo sinagogo Maribor, pa način zapisovanja hebrejskih črk nekoliko prilagodimo in ga tako približamo načinu zapisovanja črk slovenske abecede. Šin začnemo pisati tako, kakor da bi najprej napisali črko U. Nato v sredino črke U zapišemo še dodatno oziroma zarišemo dodatno črto, ki jo začnemo risati nekoliko od sredine in potem vlečemo po sredini. Črko lamed zapišemo tako, kakor da bi najprej želeli zapisati število 7, ki pa seveda ne sme imeti te prečne črtice. Tej sedmici potem dodamo še eno kratko črtico na vrhu in tako dobimo lamed. Tudi črka vav je zelo preprosto zapisati in sicer najprej naredimo I, ki mu zgoraj levo dodamo kratko črtico. Sledi še črka mem, to pa začnemo pisati kot L, ki ga potem povežemo z eno takšno polkrožno obliko. Tako, beseda šalom je zapisana. Ali jo boste znali tudi vi zapisati?